to razpravo. Sedaj bom pa dala najprej besedo še gospodu Romanu Vodebu, psihoanalitiku, potem pa bom dala besedo gospodu Ivanu Hočevarju. Izvolite, gospod Vodeb, beseda je vaša. Hvala za besedo. Sem že mislil uvod narediti, da sem tukaj edini levičar, pa vidim, sem dobil zdaj konkurenco. In kot levičar bom povedal nekaj mnenj, pa ne toliko kot politični levičar, ne, ker pišem pa z desno, ne, zaradi psihoanalize, pa recimo ne takele knjige, drugače razmišljam kot, da naj rečem, moji kolegi. Ne. Glede, skozi psihoanalizo je par stvari jasnih. Jasno je predvsem to, da dva, ki sta istega spola, ne moreta dostojno vzgojiti otroka tako, da bi ta čutil moralno razsodnost. Ne bom zdaj omenjal spolne identitete, spolne želje, ampak izpostavljam moralno razsodnost. Etiologija moralne razsodnosti, kako človek čuti, kaj je moralno prav, je znana. Znano, to znanje imajo tudi gejevski aktivisti, ki se ukvarjajo s psihoanalizo. Dva profesorja moja naj izpostavim, ki sta gejevska aktivista, eden je celo pionir gejevskega aktivizma na Slovenskem, Magnus gibanja, Bogdan Lešnik. To je bil moj mentor na doktoratu in jaz nisem danes doktor. Jaz sem dvojni magister, ker mi niso pustili zagovarjati. Ne? Za nagrado je ta Bogdan Lešnik postal dekan fakultete za socialno delo. Ne? Tam se išče, kdo ponareja, ne vem, diplome, ne? Nihče se pa ne ukvarja, kdo pa ne sme doktorirati zaradi neke ideologije, ki ima tudi ime, ne? Recimo feministična ideologija ali pa legebitrovska ideologija. Glede, skozi psihoanalizo, ta dva, omenil sem Bogdana Lešnika, lahko omenim še Matjaža Lunačka, psihiater, psihoanalitik, ona dva pravita, ne? Res je, Vodeb ima prav, ne? To, kar piše v knjigi in to, kar je zagovarjal, ko sem se suval družinski zakonik 3 leta nazaj. Napisal sem to knjigo. Moja kampanja se imenovala Za pravilno razrešitev Edipovega kompleksa, ker tako človek lahko postane moralno razsoden. Rekla sta, ja, prav ima, po Freudu je res tako. Veste, kaj sta dodala? Ne? Kaj potem, če otroci ne razrešijo Edipovega kompleksa? Lunaček je še dodal, takih jaz imam polno ordinacijo. Ne? Nihče ni razrešil Edipovega kompleksa, zato hodi na psihoterapijo. Se človek ne bo umrl, ne? Ja, ja, res je. Ne. Se pravi, ni razrešen Edipov kompleks, pomeni, da človek ne bo bolan, ne bo psihotičen. Imel bo pa hude duševne probleme, ali pa manj hude. Ne bo razvil moralnega razsojanja. In če tak otrok v odraslosti zaglavi v zaporu, bo tak otrok lahko tužil državo. Ker staršev se ne da tožiti, ne, se ločijo, pa nima očeta, kdo ga bo v red spravil, ne, če ni očeta, mama ga težko, ker kastracijsko pretnjo mora pretiti bitje s penisom, moško telo. Po psihoanalizi je to tako, soglašajo vsi. Toži državo, zato ker je sprejela tak zakon in če se ta zakon sprejme, bodo posvojenci v isto spolno partnersko skupnost, ne poudarjam zdaj v gejevsko skupnost. Vete, starša sta lahko, teoretično vam povem, en gej in ena lezbika. Sploh ni problem spolna usmeritev teh posvojiteljev. Ne? Tako kot mislite nekateri, ali pa mislijo nekateri, da je problem 14. člen, ker ni zadoščeno osebnostna okoliščina je tista. Ne, spolna usmeritev pa ne sme biti osebnostna okoliščina. Ni problem spolna usmeritev staršev. Problem je vhodni spol v starševanje. Ne? In to se je treba podučiti. Ne? To je treba vprašati lastne psihoanalitike. Se ne rabite mene spraševati. Ne? Vprašajte, ne vem, Vesno Vugodina, Boštjana M. Zupančiča, Lešnika, Lunačka. Ne? In zdaj, če bodo pravniki ugotovili, da je to res tako, bojo pa rekli, če pa to drži, da otrok ne more razviti moralne razsodnosti, če mu očetuje, če očetuje ta dva geja ali pa dve lezbiki, ne? Dečka, pa dve lezbike, ta deček v odraslosti ne bo čutil, kaj je moralno prav. In če ne bo, recimo, imel Boga, ki ga vedno vidi, bo ukradel, ne, pa ga bo pa skrite kamere posnele. Oh, ja, jaz sem računal, da me ne bo nihče videl, zato ker ne čuti.
ime očeta, zakon očeta, po Lacanu. Vest ga ne peče. In država ne sme biti kriva za to. In ne se sklicevati na 14. člen, ker ni spolna usmeritev tista, zaradi kateri geji ne smejo posvajati. Ampak je ključen vhodni spol v starševanje. Lejte, še da banaliziram. Geji ne morejo tu vrsto ginekologu pa reči, jaz bi jo rad pregledan. Moja spolna usmeritev ne sme biti problematična. Ginekolog bo rekel, pa ginekologi, kaj boš pa ti pokazal? Isto pri urologu. Lezbika ne more jeti urologu, pa se sklicevati na 14. člen ustave. Sem diskreditirana, diskriminirana, ker sem lezbika. Ja, prostate nimaš, tvoj spol je napačen. Geji ne morejo sinhrono plavanje trenirati, pa po gredi hoditi, ker je to planirano za ženske. In družinski zakonik, ta iz leta 76, pisci, so ga pisali samo zato, ker normalno, libidinalno skupnost, tisti dveh biti, ki imata sposobnost prokreacije, to je treba zakonsko urejati. In vse kulture, vsa prava, šariatsko pravo, ureja vaginalno in penisno bitje, ki ima ta prokreativno sposobnosti. Kako bo ta dva zdaj živela? Imela otroke? In kako bodo ti otroci normalni? Imele tisto spolno identiteto, ki je v tej kulturi normalna in naravna, spolno željo in moralno razsodnost, katere kulminacija, ne, kulminacija moralne razsodnosti je tabu in cesta. To je nekaj, kar Fritz ni imel, seveda, kar ni imel očeta. In če se boste dopustili, bi rekel, moji kolegi, ne, ki ne pridejo tole poslušati, ne, to ni pošteno. Trik uporabiti, pa po skrajšenem zakonu, jaz sem športnik, da se to naredi, da pade gol iz offsajda, ker ga sodnik ni videl, to nehajo vsi igrati. Ne. Tle se pa s trikom proba prelisičiti demokracijo, parlament, s trikom. Ta ideologija je psihopatska. To moralno odgovor moški ne naredi. In zato apeliram na moje levičarje. In jaz sem se izpostavil danes kot levičar. Ne, da ne boste govorili samo cirko, tako misle. Lejte, moj Luka Mesec, iz mojih Trbolj je bil izvoljen za Združeno levico. Jaz sem Mira Cerarja volil. Pa tudi kampanjo 10.000 je moj blog prebral, da je najmanj slab, nepreverjeno slab. Splača se ga voliti. Zdaj se bom pa opravičil. Ampak ta Luka Mesec je pa izvoljen za poslanca v Trbolah. Mene ljudje na cest sprašujejo, pa rečejo, mi ga nismo volili za to, da bo s takim trikom prelisičil narod. Referendum je pokazal, ampak nekaterikoli referendum. Pokazal je un referendum, kjer je bil kompromisni predlog, ne, kjer posvojitve istospolno partnersko skupnost niso bile dovoljene. Niso bile dovoljene, ker so še levičari rekli, istospolni pa res ne morejo posvajati. Ne. Pa tudi gejski aktivisti so tole povedali, ne, da ok, pa ne, onega Kristjana iz San Franciska, pa njegova partnerja, pa ono Zoro so sta prepelala in pa so tam, ne, so rekli, to pa ne gre. In kompromisni predlog je bil zavrnjen. Ne vem, 55%. In jaz si štejem v čast, da sem levičarje prepričal, razmišljite svojo glavo, ne biti kot ovce in kimat. In to bom naredil še enkrat, ker je to moralno prav. Zato, ker sem imel fotra, ki me je, če sem jaz kaj narobe naredil, dal eno porit. In zato jaz čutim, kaj je moralno prav. Ne pripadam tem, komu jaz pripadam. Nikomor. Zavodu za razmišljanje svojo glavo. Lejte, stvar je, mislim, napeta je. In zaostrovanje na tak način, da se takole prilisiči narod, s trikom, z lisičenjem, to ni moralno prav. In tisti moški, ki smo imeli normalno družino, čutimo, da to ni prav. In jaz apeliram tiste, ki volijo, ki dvigujejo roke tam v parlamentu, jutro recimo, da poskušajo, če nimajo prane možgane, če niso v transferju z ideologijo, če ne nasedajo, če niso sugestibilni, jaz se ukvarjam s hipnozo in vem, kaj je to sugestibilnost. To glasuje kot ovce, ker imajo trans oprane možgane. Da še enkrat, politični voditelji, premislite, levičari, predvsem stranka Mira Cerarja, naj glasujo ljudje po svoji volji, naj ne obogajo. Lejte, Oedipov kompleks je stvar, ki je ključna za moralno razsojanje. In da država sprejme zakon, po katerem se ve, da ne bodo otroci z dvema lezbikama
imeli občutka, kaj je moralno prav, da bo kršili zakon in zaglavili v zaporu, državo bo zatožil. In to je vedel Miro Cerar 3 leta nazaj, ali pa 5. In to sem jaz govoril z njegovo mamo, z Zdenko Cerar. Ne se pravniki, dajte poslušati psihoanalizo. In potem bo te rekel, če psihoanaliza drži, potem pa res ne moramo tazga zakona sprejeti. In zdaj smo v točki, kjer priklo odbor, seveda meni ni bilo dopuščeno, da pridem razpravljati. Sem recimo post festkumsko sem pršel, ker je sploh nepomembno, ker jutri bojo roko dvigli, tako kot se jim dviguje, ukaže. In jaz nisem homofob. Meni hodijo geji in lezbike. Na psihično rehabilitacijo, na terapijo, na svetovanje. Kako ste pa k meni prišli? Ja, veste, da sem napisal knjigo, ki je bila proti, tako rekoč, posvojitvam. Mi vemo, da vi niste homofob. Res je, jaz nisem homofob. Vsi vejo, da jaz nisem homofob. Pa vam povem, zakaj ne. Zato, ker sem sublimiral tisto, kar je normalno, naravno in pričakovano. Homofobija, če govorimo o moški homofobiji, ta je problematična. Če moški pravilno razreši Oedipov kompleks, se mu seks z istim spolom gnusi. Tudi v trojčku, če se banaliziram, ne moreš enega moškega prebaviti. 2 ženske, ja, enega moškega pa ne. In to homofobičnost mora sublimirati. Ne sme jo pokazati, ne sme pretepati temega enega reveža Mitja Blažica. To se ne sme. In je treba pretvoriti v normalno strpnost. Ampak te geji, pa niso v eni točki, niso oni, moralni niso, ker etiologija prehoda v homoseksualnost, ali pa zakaj nekdo homoseksualen? Trije so znani. Genska anomalija je lahko traumatična nosečnost v 4. mesecu matere, se pravi, se že rodijo kot geji in niso bolani, ne da se jim pomagati, se ne da zdraviti, ker to ni bolezen. Spolne zlorabe, te se dajo rehabilitirati. Obstaja pa potem ta napačno razrešen Oedipov kompleks brez očeta. Te ne samo, da imajo problem v spolni usmerjenosti, spolni identiteti, spolni želji, oni moralno ne morajo razsojati. Tabu in cesta, nimajo ponotranjenega. In potem se združijo in naredijo ideologijo, kakršno vodi feminizem in legebitrovsko gibanje. To je psihopatska ideologija. Vsaka ideologija je psihopatska. Čeprav etika je tudi ena izmed ideologij, sam ni psihopatska. Glejte, in jaz se čutim dolžnega, da prijem te takele stvari razlagati v parlament. Zato, ker je moralno prav. In jaz sem se vse vrate zaprl. Nisem smel doktorirati. Nisem več direktor. Zapreti sem moral firmo. Jaz sem tako rekoč na cesti. Ampak govorim tisto, kar je moralno prav in računam, da moji levičari, mene poslušali. Ne rabite ves poslušati, ne, ste desničari. Ali pa cirkov. Lejte, jaz nisem ne v cirki, ne nikjer. Jaz čutim, da moram to povedati, ker mora biti povedano, ker to vsi vedo, ki se s psihoanalizo ukvarjajo. Vsi vedo. Sem vsi v glavo noj v pesek. Jaz pa to povem, ker sem že vse zgubil in to mora biti povedano. Lahko bi še dodal, ne vem kaj, ampak se mi zdi, da je bilo tole dovolj. Hvala, ker ste me poslušali. Glede te tematike. Izvolite, gospod Vodeb. Hvala. Tokrat mi je omogočeno, da govorim, recimo. Ko sem se jaz prijavil k javni razpravi oziroma tistemu priklevemu odboru, v katerem sem že sodeloval, ko je Andreja Črnak-Meglič vodila ta odbor, sem seveda sodeloval. Sem bil dopuščen, da govorim, razpravljam. Kot to, kaj me odvisen. Zdaj mi je bilo pa onemogočeno priditi in izraziti mnenje. Sam točno vejo, zakaj. Zato, ker jaz sem pa levičar in bi zastavil diskurs na zelo drugačen način, kot ostali razpravljalci. Tokrat mi je omogočeno in me veseli, recimo, da ste vi prišli poslušati, kaj boste novega slišali. Jaz sem dežural pred televizijo in poslušal vse, 3 ure, še enkrat. Izpisal sem si vse. In poslušal sem vas, recimo, kako vi, gospod Möderndorfer, interpretirate 14. člen ustave. Da je spolna usmerjenost tista, ki ne sme biti problematična pri posvajanju otrok. Če vi niste prej slišali, kaj je res problematično, to je pa tisto nekaj novega, kar ste vi danes slišali, potem zdaj ne znate 1 plus 1 sešteti v 2.
Glejte, jaz sem povedal, problematičen 14. člen ni zaradi tega, ker bi geji ne bi smeli posvajati, ne, ker je njihova spolna usmerjenost tista ključna, ki ne sme biti diskriminatorna. Problematičen je vhodni spol v starševanje. To je pa zdaj radikalen obrat pri vašem interpretiranju 14. člena, zakaj je kršenje ustave in zakaj geji lahko posvajajo. Spolna usmeritev sploh ni pomembna. Jaz sem že prej podaril, oče je lahko gej, mama je lahko lezbika, ampak starševanje morata opravljati penisno bitje in vaginalno bitje. Zato, da otrok občuti kastracijsko bojazen strani penisnega bitja in tudi ta očetov ne ponotrani, zato da ga vest peče, da bo moralno razsoden, da ne bo rabil Boga, da bi čutil, kaj je moralno prav, ampak da bo tukaj noter čutil. In ti tajkuni, ki so ukradli, pa tiste, ki niso, so rekli, jaz sem čutil, da to ni prav. Ja, zato, ker ste imeli odipskega očeta in vas bi vest pekla. In država ne sme onemogočiti nekemu otroku, da ne bi razvil moralne razsodnosti. Če to ni radikalna novost, ki ste jo danes slišali, potem ne vem, kaj bi bila. Se pravi, odmislite spolno usmeritev gejev in lezbik pri posvajanju. Problematičen je vhodni spol v starševanje. Tako kot gej ne morejo ginekologu se pokazati, ker nima kaj pokazati. Spol je problematičen. Ne to, da je spolno usmerjen gejevsko. In ta radikalni obrat bo ključen, ko bojo to dobili ustavni sodniki, upam, da ne bojo, in ko bodo ugotavljali pravniki, ne, in če bi že to poslušali, in če bi slišali, da spolna usmeritev staršev sploh ni problematičen, problematičen je vhodni spol, če pravniki to prav razumejo, bo rekli, pa ne smemo tega zakona sprejeti. Miro Cerar, predpostavljam, da to ve, sem v isti zagati, zablodi, je bil Andraž Teršak. On je rekel, spolna usmeritev ne sme biti, ne, v okrogli mizi sva bila skupaj, pa sem rekel, pa kdo govori o spolni usmeritvi? Mi govorimo o vhodnem spolu. A je rekel, to je pa pol druga pesem. Ne, pa poudarjajo, da je spolna usmeritev tista problematična. Ne, ne, vhodni spol v starševanje je problematičen. Moški oče mora starševati, zato da otrok razvije mentalno zdravje, spolno identiteto, moralna razsodnost, tabu in cesta. Če to ni zdaj nekaj novega, kar ste vi slišali, pa morate aktivirati preko 50 obrambnih mehanizmov je. Lejte, jaz se ukvarjam s hipnozo, z neurolingvističnim programiranjem, jaz lahko nekomu dopovem, da je sneg rdeče barve. Z lahkoto. Ali pa, da je trava vijolična. Bo pogledal, pa bo rekel, pa res. Pa ga niti ne bom hipnotiziral. Tako da vsako resnico si je mogoče interpretirati kot sveto. In jasno, da ne boste vi zdaj zgubili v tem revanšu, ker ta sprememba ZZDR-ja je revanšizem na poraz, ki ste ga doživeli na družinskem zakoniku, na referendumu. Tak revanšizem, to je moralni zdrs. To se ne bi smelo tako narediti. Če bi se ukvarjali športov, bi rekli, to ni pošteno, to ni fair play. Dosegli smo gol z offside-a. Sodnik ni videl, pa čutili ste, da ni bilo javne razprave. Čutili ste, da ste obšli voljo naroda. To se ne sme zgoditi. Če ste moralno razsodni, morate čuti, da to ni prav. Sam, ok, glede, to govorite o, ne vem, o pravicah. Vse pravice naj imajo, razen pravice do posvajanja. Pa še nekaj v družini bom povedal. Ampak glede, vse te pravice mi lahko napišemo, dopišemo v ZRIPS. V ta zakon, ki ureja homoseksualce, ali pa istospolne, ali pa ne vem, dva moška, dve ženske. V ZRIPS-u lahko vse to, tudi dva prijatelja, ki imata prijateljice za seks, lahko živita po ZRIPS-u skupaj, ne? Pa sta heteroseksualno spolno usmerjena. Ampak ZRIPS je treba popraviti. Ne pa, da se ukrade zakon, ki ni bil pisan za geje. To je ravno tako, kot če bi neinvalidi hoteli, da se jim upošteva neke človekove pravice po 14. členu in bi želeli uporabljati invalidski zakon. Pa bi rekli, pa sej, vi niste invalid, vi ne morate tega zakona uporabljati. Gej in lezbike ne uporablja svoj ZRIPS, če hoče spremenjenega, se ga da spremeniti.
Ne ukraditi in se šlepati za zakon, ki ni bil pisan za njih. Ne? In zdaj, če to ukano naredite, če ta trik naredite, ne? Bi marsikdo, pa tudi jaz, rekel, da je ta pristop psihopatski. Pa prvi je bil Boštjan Župančič, ki je to uporabil, ker je pravnik, izvedenec, sodnik in rekel, da iščejo luknje v zakonu, tisti, ki so moralno pokvarjeni. In vi ste poiskali luknje v zakonu, s trikom ste prišli do revanša in zdaj boste nekaj nasilo naredili. Mislim, iz offsajda boste dali gol. Pa to ni pošteno, to ne sodi v fair play. Pa bom še nekaj v družinah rekel. Ne? Lejte, družina je neki izraz, v angleščini je family, father and mother, I love you. Ne? Kaj če bi bilo družini ime mamoča? Mama otrok oče, mamoča. Ne? To, kar družina je. Obstaja tudi razdrte družine, ne redefinirane, razdrte. Družina je oče, mati, otrok. Ne? In ta izraz je rezerviran za libidinalno, življenjsko, partnersko, čustveno, seksualno skupnost, za penisno bitje, vaginalno bitje njunega potomca. Ta izraz je rezerviran. Poroka, rezerviran izraz. Lahko se ponogajo, zadlanajo se lahko, okrog bokajo, okrog ramajo, poročajo, ali pa poročamo se moški in ženske. V vseh kulturah je to tako. Ok, šariatsko pravo, ampak tudi šariatsko pravo ureja libidinalno skupnost, čustveno, seksualno skupnost, med vaginalnim in penisnim bitjem, ali pa več vaginalnih, oziroma več nepenisnih biti, če se psihoanalitično izrazim. Ne? In ta zakon, ne, boste rekli, zakon ne posega v nobeno pravico. Veste, mene malo boli, da vi mene trpate, ker latentna homofobija, če človek normalen, obstaja. Jaz se sublimiram, kakor morem, ne? Gejem pomagam, lezbikam pomagam, ampak vi mene trpate, da bo moja družina se imenovala tako kot, jaz bi rekel, kot gej-geja, ali pa mož moža. Ne? Jaz sem zdaj v mamoči, mama otroka oči, dva otroka, mamica jaz, mamoča. Kaj bi zdaj vi naredili, če bi zdaj mamoča bila? Jo, lahko živija dva gejev v gej-geji, mož moži, penis penisi, lezbike v les-lezbi, žen-ženi. To so terminološke cake, ki so zelo pomembne, da človek čuti nelagodje. Ne? In ženske izredno nerade gledajo v maškare napravljene travestite, ki jim delajo konkurenco. Kaj se ti pačiš? Ti nisi ženska. Ne? Zakaj vi dva moška, zdaj, sta geja ali nista, ni pomembno, zakaj vi dva moška razglašata, da živita v družini? Dvojna skupnost ni družina. Ta izraz je že zavzet. Ko se je pojavilo letalo, mu niso rekli ptič, leti po zraku. Ko se pojavijo vlak, mu niso rekli kača. Moj oče je rekel, lejto, smo šli kačo gledati. Železna kača, so je rekli. Ne? Veste, prebivalci Krškega niso krščani, ampak so krčani, ker je izraz krščani že zavzet. Izraz družina je že zavzet. Izraz poroka je že zavzet. Imajo pa v zripsu lahko geji svoj ritual, okrog ramajo se lahko, okrog bokajo, ne vem, poročamo se moške in ženske. In zdaj žaliti, recimo, spoštovane ženske, a ste vi rodile? Rodile ste. Niste skotile. Niste skotile. Niste blebreje. Ne? In zdaj bi jaz rekel, pa vse, če blebreje, se ne bi nihče nič izgubil. Ne, ne, užaljeni bi pa ble. In ne mene žaliti, da moja družina je ista, ne? Jaz čutim latentno homofobijo, ampak jo predelujem. Če bi jaz videl, da se mi te Blažiča pretepli, ga bi jaz branil, ker je to moralno prav. Ni pa moralno prav, da kradete zakon, šlepate se za zakon, ki je pisan za vaginalna in penisna bitja in njihove potomce. To pa moralno ni prav. In zdaj, če vi tega ne čutite, bom rekel, dajte se vprašati, kaj je ojdipski oče vaš naredil, da to ne čutite. Ali ste podlegli ideologiji, za katero sem rekel, da je psihopatska ideologija. Da so izmislili hendikepiranci. Ni problem otroci, problem je seksualna frustracija. Zaradi te seksualne frustracije se ta zakon sprejema, ne zaradi otroke, pa bomo enaki. Veste, Bogdan Lešnik je rekel, da se desnica bori proti družinskemu zakoniku na referendumu, ker jim to nadomešča seksualno uživanje. Legitimno, recimo, ampak to velja tudi za levico. Ne? Jaz bom pa rekel,
da je ta psihopatska ideologija, legebitovska, feministična, zrasla na zelniku spolno zlorabljenih žensk, pa tudi moških, ki ne čutijo, kaj je moralno prav. In država ne sme biti tista, ki podleže psihopatski ideologiji. In ta država, in moji levi kolegi, podarjam, jaz sem levičar, srce imam na levi, pišem pa z desno, ne? Zaradi psihoanalize pišem pa z desno. In sem konzervativen, ker če nam crkne družina, nam crkne cela družba. To nisem rekel jaz. Če bojo predojdipalci, tisti, ki ne razrešajo Oedipovega kompleksa, se infiltrirali vse podsisteme, Boštjan M. Zupančič je to rekel, on sicer misli, da so pesticidi krivi. Ne? Feminizem je kriv, ker je žensko naredil moškinjo, kastriranci so pa tam niko in ništa. In nimajo moči in ne morejo vzgajati te otroke. In pridejo faliranci ven, patološki narcisi, ki se moški, ženske niso tako pomembne, se infiltrirajo vse podsisteme in vse nam bo crknilo, če ne bomo imeli moralno odgovornih moških v vseh podsistemih. In vi ustoličujete zakon, ki to omogoča, saj teoretsko. Vse teh ne bo veliko. Pa gre se za princip, če bo eden, bo lahko državo tožil. Kaj boste pa pol naredili? Ja, mi smo mislili. Mislili ste brez opozicije. Vi niste dali javno razpravo, da to povem, ne vem, javnosti ali pa na priklevom odboru. Vi ste s trikom prišli do glasovanja ali pa jutri boste prišli. To ni prav. Hvala še enkrat.